Arheolog. Delo arheologa se deli na terensko, ko upravlja terenske oglede in arheološka izkopavanja, ter na delo v muzeju. Pri terenskih ogledih na osnovi opažanj evidentira morebitna arheološka najdišča. Ob arheoloških izkopavanjih organizira in vodi delo celotne terenske ekipe ter skrbi za izdelavo dokumentacije o izkopavanju in za varen prenos najdb v muzej. Najdbe so pogosto stare tudi več tisoč let in posledično zelo krhke. Zato arheolog za njihovo ohranitev tesno sodeluje s konzervatorji, restauratorji. Drugi del dela opravi v muzeju, kjer najdbe prouči in obdela. Predmete izriše, fotografira, oštevilči in opiše. Te podatke vnese v muzejsko inventarno knjigo. Del najdb v ustrezni embalaži shrani v arheološki depo. Del pa jih dobi mesto na stalni in občasnih razstavah. Na koncu rezultate terenskih ogledov, podatkov iz arheoloških izkopavanj in zaključke proučevanja najdb predstavi javnosti v obliki stalne ali občasne razstave, predavanja in objav v dnevnem časopisju in strokovnih publikacijah.